Punce, pozdravljene! Danes imam za vas en video in sicer vam bom pokazala dva proizvoda, ki sem jih porabila do konca v mesecu juliju. Ful sem bila zadovoljna z njima, zagotovo jih bom še kupila. Nekaj sem vam zdaj že pokazala, ne? Ostanite z mano! Torej, obljubila sem vam dva proizvoda, ki sem jih porabila do konca v mesecu julijo in sicer sta proizvoda za njego obraza. Z njima sem bila ful, res ful zadovoljna. V bistvu sta me presenetila, ker nista proizvoda visokega cenovnega razreda, ampak je en precej nizkega cenovnega razreda, pa bom začela kar pri tem in sicer maska za obraz. Znamke Cien. Tole lahko kupite v Lidlu. Gre pa za masko za obraz proti gubam. Zdaj ta proti gubam, ne proti gubam, ok? Ampak dejstvo pa je, da je po tej maski bila moja koža zares mehka, gladka. Zelo lepo jo je tudi ščistila, čeprav je proti gubam, ne? Bila pa je koža tudi zelo napeta. Žal sem vrezala v stran, oziroma je maska sestavljena iz dveh, v bistvu, tako da je za dvakrat, čeprav sem jaz to eno uporabila za dvakrat. Se pravi, sem v bistvu imela cel tisti del za štirikrat. Cena te maske, mislim, da je okrog 60 centov, ne me za besedo vzeti, bom jo pa šla zagotovo še kupiti, ker je fantastična, zares. Imela sem še druge njihove, te, mislim, da jih je ni 4-5 različnih, niso bile tako ok kot tale. Tole pa res priporočam, res je zelo ugodna in jaz sem v bistvu navdušena nad njo, no, sploh za takšno ceno, efekt je top. Potem pa je tukaj še ena druga stvar in sicer vlažilni serum za obraz z rožno vodo. Tole je dvorec Trebnik. Vsebuje hialuronsko kislino in po tem serumu je moja koža zelo gladka. Tudi uporabila sem jo pred nanosom make-upa, top, vredna vseh 10 evrov, ki stane tole. V bistvu je 30 ml, sama sem je imela nekje za 3 tedne do 1 meseca, ampak priporočam, ne bo vam žal, če investirate v to 10 evrov, se bojo tudi vse naravne sestavine, je brez mineralnih olj, brez parabenov, brez silikonov, brez kakršnih koli barvil, v glavnem naravno, izdelano v Sloveniji, priporočam, jaz sem jo spraznila in mi je ful žal, ampak zagotovo grem po novo. To je zato, v bistvu, dva proizvoda iz meseca julija, ki sta mena odušla, ki sem jih spraznila. V bistvu bo treba zdaj kupiti nove, ne? Kar ni preveč ok, ampak je pa zagotovo ok, da sta me oba navdušila, oba priporočam in zagotovo bo komu od vas ta na svet prišel prav. To je bilo to za tokrat. Stisnite všeč mi je, če vam je bil video všeč, naročite se na moj kanal, bom zelo vesela. To je to v bistvu in se vidimo kmalu. Čau!